Sedaj že tradicionalno je na vrsti spust od Soteske do Zaloga. Organizatori so občina Straža v sodelovanju z rafting klubom Gimpek Straža in kajakanu klubom Straža ter še nekaterimi društvi v občini. Trasa je v dolžini 10 km. Vmes so trije jezovi, sicer manjše velikosti. Zbrali smo okrog, mislim, da 33 raftov iz cele Slovenije in oprem, sprav vesla, rešilne jopiče. Upam, da bo dovolj za vse, še vedno kar nekaj ljudi tukaj čaka na opremo. Po zaključku spusta pa pripravljamo še tekmovanje, vaško tekmovanje med vasmi v občini Straža. Se pravi, pomerili se bojo v treh različnih disciplinah, je pa spet poudarek na veslanju, tako da bojo vse tri discipline veslaške. Letošnji vikend na Krki v občini Straža je izredno dobro obiskovan. Pravzaprav lahko rečemo, da podira vse rekorde. Že v petek, ko smo imeli Mostfest na Šolskem mostu, je bil zelo dobro obiskan. Tam so bile cirkuške delavnice, ognjena predstava in pa tudi koncert skupine. Včerajšnji dan, sobota, smo imeli sobotno popovdne na reki Krki, kjer smo imeli izposojo raftov, kajakov, kanujev, subdesk. Lahko rečemo, da je bilo obiskovalcev proti pričakovanju. Bilo jih je preko 300. Današnji dan spust po reki Krki pa je sigurno, lahko rečem, podaril vse rekorde. Namreč, če gledam napram prejšnjem letu, smo zagotovili dodatnih 20 čolnov, tako da smo da imamo danes skupaj 35 raftov na reki Krki, 8 mini raftov in pa tudi veliko število kajakov, kanujev in pa tudi nekateri udeleženci so sami sabo pripeljali čolne. Upamo, da se bo spust srečno iztekel, imamo kar nekaj presenečen tudi na sami Krki in ob Krki, tako da bo za vse obiskovalce zanimivo in upam, da bodo preživeli lep nedeljski dan. Thank you.